Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Naš tokratni gost je, lahko rečem, da vam je kar precej znan, dr. Peter Novak. Dobrodošli v našem studiu, gospod Novak. Zdravljeni. Veseli smo, da ste prišli, da boste z nami delili, vsaj kakšno urico, svoje bogato znanje. Uh, lahko bi veliko našteval o vaši poklicni poti, ampak jaz bi pa želel, da vi uh, na kratko greš skozi svojo poklicno pot, uh, zdaj ste res upošteni, redni profesor na Ljubljani fakulteti in za stronišče, ste dolgo leta delovali. Ne? Ker nekaj let ste že, predvsej razmišljala, da je približno deset let pokojo. Ja. Kakšna je bila vaša poklicna pot, kako je šla? Tari moja poklicna pot se je začela že v času študija, ko sem šel na študentsko prakso v Švedsko in sem tedej videl, tam, da imajo popolnoma drugačne grevalne naprave, kot smo jih bili mi vajeni, in sem potem mojemu profesorju, likarju. Povedal, kaj sem tam videl, jo rekel: O, jaz bi se pa vi premenil v glasu, pa bi mi dva skupaj nekaj delala, in jaz sem bil potem pri njemu demonstrator, na to sem bil asistent. In sem se že začel ukvarjati z ogrevalno tehniko, z aklimatizacijskimi napravami. Moja diplomska naloga je bila aklimatizacijska naprava Radia Koper, ki je delala za tiste čase, je bila zelo moderna. Smo imeli prvi električne elektrofiltre na klimatskih napravah. Skratka, potem sem na tem področju deloval, ko je profesor Likarov umrl, sem jaz prezel njegovo delo in potem smo ustanovili na Strojni fakulteti v Ljubljani Laboratorium za ogrevanje in sanitarno tehniko, ki je bil vodilni laboratorij v Jugoslaviji za to področje. In smo uspešno delali, tako da, če moram reči, do. 70-ih let, potem smo začeli se ukvarjati z okoljem. Jaz sem začel se ukvarjati z okoljem leta 1969, ko smo ustanavljali znamenito skupno za varstvo okolja z Matejem Borom in drugimi. In potem sem se seveda s tem ukvarjal še naprej, ko je prišla energetska kriza. Sem začel razmišljati, kako iz njej, in smo seveda tedaj začeli. Z uporabo sončne energije v Sloveniji. Bili smo prvi na tem področju, razvili smo lastne prejemnike sončne energije, in jih je delal crkva, skoraj 15 let. Največji sistem v Jugoslaviji, pa tudi v Južni Evropi, je solarni sistem. Slovenska plaža v Budvi, po skoraj 30-ih letih še danes deluje z mojo konstrukcijo kolektorjev. In na ta način, seveda, se je bližal čas po 40 letih dela na strojni fakulteti, da odidem. Ker sem za seboj pustil nekaj doktorjev znanosti, sem računal tudi s tem, da bodo lahko nadaljevali tisto delo, ki sem ga začel uspešno. In moram reči, da je profesor dr. Sašo Medved je tisti, ki je danes brez dvoma. Odličen naslednik na tem področju, tudi smo ga že gostili, tudi že gostili v tem, no in seveda na njega sem zelo ponosen. No in seveda tako sem jaz potem, ko sem šel v pokoj, se začel še naprej ukvarjati z problemi okolja v svetu. Bil sem izbran za člana znanstvenega sveta Evropske okoljske agencije v Kopenhagnu. Tam je bila konkurenca huda, med 200 kandidati so nas nekaj sprijeli. Leto sem postal podpredsednik tega znanstvenega sveta in upam, da bomo izboljšali stanje v okolju, seveda je pa to odvisno od tega, ali se bo spremenila filozofija razvoja človeštva ali ne. Kaj ti okolje in pa tržna logika sta si v globokem nasprotju in v tem pogledu nas čaka še veliko dela. In sedanja družba je v krizi, je v razvojni krizi. Ne samo v finančni in socialni krizi, in sicer, da bomo v naslednjih 20 letih doživeli velike spremembe v socialnem in pa ekonomskem razvoju družbe, tako v Evropi, kot v svetu. No, ko ste že omenili uh, okvarjanje z okoljem, proučevanje okolja, uh, kako, kakšen je vaš pogled na okolje izpred 30-ih let, uh, tudi čistost. Uh, Unenaženost pa danes. Torej, tehnološki razvoj je doprinesel do bistvenega izboljšanja okolja. Če se spomnim, kakšno je bilo po Rudih, če se vračam iz Švedske nazaj, leta 68, 59, in, 50, in kakšno je danes, sredi tu noč, pa dan. Tudi če Slovenijo pogledamo, kakšno je bila nekoč, zagorje trbovlje. Je danes situacija popolnoma drugačna. Mi smo z izmenjavo tehnologije dosegli veliko. Sveda je k temu pripomogla tudi zavest poštovniški konferenci o okolju 1972, ko so se stvari začele spreminjati na bolje in mi smo dosegli rezultate, ki so dobri. Sveda pa nismo še zadovoljni, ker tem, smo na eni strani zmanjševali oneznažje voda, zmanjševali odpadke. Pri nas jih še slabo skladiščimo. Jaz e, pa nastale druge verje onezneženja, ki so bolj, bi rekel, subtilni. Namreč kemija se je med tem strahotno razvila, farmacevtska industrija se je strahotno razvila, in mi danes vnašamo v človekovo življenje celo vrsto drobnih, majhnih sestavin, ki pa vsaka po svoje vpliva na življenje in na kakovost. Nameč, Mi imamo že leta nazaj eh, tipičen primer, ko določamo koncentracije posameznih škodljivih snovi, vsakega za sebe. In znanstveniki ugotavljajo, kdaj ta snov postane škodljiva človeku. Vendar pa že ko sem eh, bil še predsednik sveta za varstvo, eh, z, sveta za varstvo zraka pri nesnažnem Jugoslaviji, sem rekel ne. Govoriti samo o škodljivosti CO2, SO2, NOx-ov, ampak to je treba pogledati skupaj. Namreč, da vse skupaj imajo drugačen vpliv, kot vsak za sebe. Če je za vsakega dovolj koncentracije manjša od dopusne, je vprašanje, če so vse tri koncentracije, ki so vsaka za sebe manjša od dopusne, tudi resnično neškodljive za človeka. Mhm. Teh integralnih vplivov. Ni bilo izmerjenih, razen v Rusiji so delali veliko preizkusov s tem, in še danes mi imamo v Evropski skupnosti, niti v svetovni zdravstveni organizaciji, enoč, po katerih bi sočasno ugotavljali škodljivost, če je prisotno PM10, SO2, CO2 in podobno, in da bi skupno integrirano. Ocecejevali škodljivost. In to je še danes odprto, in jaz upam, da bo v prihodnem obdobju se to spremenilo. Lete v Zasaviju smo dolga leta imeli premogovnike, praktično vsa gospodinstva so se nekako ogrevala na premog, potem se je to malo spremenilo, so šli ljudje na plin, na olje. Potem se je to podražilo, zdaj spet veliko ljudi gre na drva. Korišča so pa bolj kot ne tista odprej, slaba. To je problem. Ne? Uporaba lesne mase, lesne biomase, drv, sekancev, ne toliko peljetov na dvig teh prašnih delcev PM10, kar smo pričali zdaj v zadnjem času. Veste, ko smo začeli v Sloveniji. Uvajati biomaso sem rekel, jaz nekaj, kar so mi zelo zamerili, tudi politiki. Biomaso so znali kurt, odnosno rekel sem drva, so znali kurt tudi stari slovani. Mi moramo iz drv, ki so akum, kemično akumulirana sončna energia, narediti kaj več. In seveda sem svojo idejo propadel. Dejstvo pa je, da bomo kmalo spoznali, da je sedani način uporabe biomase, razen v redkih izjemah, ko uporabljamo kotle na uplinjanje, eh, zelo škodljivo za okolje. Namreč pri izgorevanju biomase, ki ni dobro pripravljena, eh, to so vlažna. sekanci, drva, vlažna in kurjenje v kotlih za centralno ogrevanje, ki niso v plinjevalni kotli povzročajo veliko emisije prašnih delcev, PM10, PM2, in tako dalje, to so respirabilni delci, torej grejo v pljuča, v drobne dele, poleg tega se pri tem sprošča tudi veliko število katranov. Katrani so vsi rakotvorni in ti katrani se nahajajo v zelo finih plinskih eh, molekulah in eh, To prihaja skupaj s temi prašnimi delci, kajti ti katrani se vežejo na prašne delece in to mi dihavamo. Ko vi vidite nad vašmi, pa tudi nad mestom, lep, moder dihm, včasih celo lepo diši po drvih. Ne, pravimo, da mmm, pa lepo, da vrka kurijo, da obrasa. To je v bistvu škodljiv plin, ki ga mi dihamo in naši otroci bodo imeli probleme, pa tudi starejši. Torej, to, kar se danes dogaja v Sloveniji z biomaso. Razen tam, kjer imamo resnično eh, dobre naprave, ki so verificirane. Eh, peleta, Peleti so pripravljeno gorivo Malo in boljši. seveda je njihova uporaba boljša, brez dvoma. In tukaj moram reči, da nimam pripom, kajti tudi naprave za korenje piletov, to so gorilniki, so kvalitetni, so verificirani in so v redu. Več ali manj so v redu. Čeprav tudi pri užiganju pilet. Osebno, če imamo ta električni užik, v začetku pride do sajanja, pride do modrega dima, ta diam je škodljiv, in se vrnemo nekaj časa to traja, vrco, vrco, pa pol, potem pa se vse to razgori in je stvar v redu. Pa kaj je rešitev? Individualnih korišče veliko. Ne? To je zdaj nekako dokazano, da povzročajo veliko teh prašnih delcev. Uh, nekatere opčine so se zdaj odločile, uh, vem, da zdaj Ivančna Gorica o tem razmišlja. Tudi v Zagorju imamo kotlomnico, uh, kjer potem na enem mestu ogrevajo pol mesta. Uh, ampak še vedno je to nekako v središču mesta in je to rešitev. Če gledamo te raziskave uh, zraka, vidimo, da teh prašnih delcev je še vedno veliko. Uh, tudi promet ima svoj razlog, da je tako, in svoj pliv. Torej, delinsko ogrevanje z biomaso je lahko rešitev, vendar ne na način, kakršnega izvajamo danes. Kajti tudi ti kotli, ki delajo na biomaso, so dokler so novi in pod dobrim nadzorom, imajo relativno majhne emisije, te emisije, predvsem katranov, ni veliko, čeprav se potem z leti pojavlja ta modri dim iz dimnikov. In to so katranske sestavine. Uhum. PM10 je pač, da filtrov za te vrednosti delcev nimamo. Ne. So montirani filtri, drugega tipa, za večje delce, za te manjše delce, pač meni. Ampak ne gre zato, da je to narobe zaradi tega, ker imamo te emisije. Narobe je to zato, ker mi uporabljamo akumulirano kemijsko energijo Sonca, ki jo drugače ne znamo. Kemično akumulirati, zato da z veliko kakovostjo tega goriva delamo toplo vodo. Svet, energija ima dve vrednosti. Eno je količina, drugo je pa kakovost. O kakovosti energije nišče ne govori. Če torej vam povem, en kWh v gorivu, v lesu, lahko naredite 0,9 kWh tople vode. Zim je iz koristom 90%. To toplo vodo pošiljate v hiše in grejete v hišo. Torej, iz kWh lesa, vi lahko tudi naredite vsaj 400 W elektrike, s katero lahko delate karkoli hočete, in potem vam ostane še 0,5 kWh za toplo vodo, ki je nizke temperature in lahko z njo ogrevate. Torej, mi smo iz enega kWh v lesu dobili nekaj kvalitetnega. In nekaj manj kvalitetnega, ostanek smo uporabili, ker mi nerabimo elektrike za ogretje, ki lahko doseže temperature tudi preko tisoč stopinj, mi rabimo toplo vodo 90 ali pa 50 stopinj. In tu je napaka. Gre za termodinamično napačno uporabo tako imenovane eksergije, to je dela zmožnosti energije, napram tistemu, mi uničujemo dela zmožnost lesa. Iz katerega bi lahko marsikaj naredili, zato da delamo toplovodo. S uh -huh. toplo vodo ne morete pogajati televizorja, ne morete pogajati motorja, uh -huh. niti avtomobila, in vendar les ima več kot samo to, da lahko delamo z njega toplovodo. Uh -huh. Potem pa imamo tu v Zasaviju termoelektrarno. Odkar stoji termoelektrarna, uh, dela elektriko, proizvaja elektriko uh, in jaz v šali rečem, ogreva sava. Ja. Ker je žalostno, uh, kako lepo pa dobro bi bilo, da bi ta termoelektrana že vsa ta leta ogrevala preko uh, toplovodov uh, naša stanovanja. To? Načrti so bili narejeni že 20 let nazaj. Vendar verjetno lokalna skupnost. Vi se spomnite, da smo imeli v centru Trbovl kotlovnico za daljinsko ogrevanje na premog. Ne, ja. Če se spominjete, potem smo jo predelali zato, ker se je vsem delo škodilo, narediti toplovod iz termoelektrarne do mesta. Ljubljana je to naredila, je stisnila zobe, investirala in ima danes krasno urejeno daljinsko gretje. Torej, brez dvoma, če bomo obnavljali termoelektrarno v Trbovla, je to nujno. Je to nujno in jaz bi to postavil kot pogoj, da termoelektrarna v Trbovlah da. Ampak sočasno ogrevanje mesta z odpadno toploto iz termoelektrarne. TERmoelektrarna, da, ampak na premog, na plin, na kaj? Veste, jaz sem že povedal tudi na nekem po svetu, tukaj v Zagorju, da je premog še vedno gorivo tega stoletja. Ne pozabite, preko 60% vse elektrike na svetu se dela iz premoga. Le 17 odstotkov je iz jedrske elektrarne in ostalo so obnoljivi veri, vodne elektrarne in plin. E, to torej, pomeni, da je to gorivo, ki je poceni in je primerno za to. To, torej, da mi imamo danes tehnologije, s katerimi mi lahko ta premog v termoelektrarnah skorimo ekološko zelo dobro. To, prav, to pomeni, da imamo čistilne naprave. Prvič pepel lahko uporabimo za proizvodno cementa, drugič, mi bomo prej ali slej začeli kuriti premog, ki z dodajanjem kisika zraku. In bo količina CO2 -ja v dimnih plinih večja, dušika bo manj, dušikovih oksidov ne bo. In potem, seveda, bomo lahko ta CO2 izločali iz dimnih plinov. Danes imamo membransko tehnologijo, ki je že uveljavljena v svetu. In v Ameriki se dela prva naprava. 100 MW, ki bomo čistili CO2 iz dimnih plinov, in ta CO2 v Ameriki bo uporabili za povečanje proizvodne nafte in pa plina v podzemlju, mi bi ga pa lahko uporabljali z vodo, ki jo imamo dovolj. Za proizvodnjo metanola. Uhum. To je prihodnost, to so tehnologije, ki prihajajo. Ste novi, ki smo bile na tem. Nam se, ja, tako je. Nam se ni treba bati premoga, nam se treba bati neumnosti tistih, ki ga bodo uporabljali. Uh, Daili ste, uh, pepel bi se lahko uporabljal tudi v, za cement. Ne? Zdaj v trebolah imamo. Zelo blizu, tako termoelektarno trbole, kot cementarno. Vemo, da že cementarna nekaj časa stoji, da praktično samo melijo klinker, ne delajo pa več klinkerja. Uh, mislim, da je že neko leto in pol. Mimo grede, zrak uh, se nam v tem času precej izboljšal. Imamo še kar probleme, uh, da smo v zasoju, tam nekaj čisto pod vrhom, po nesnaženosti. Uh, na kakšen način bi lahko potem uporabljali uh, ta pepel v cementu? Prej, jaz bi lahko povedal: Dvoje. Prvič, uh, onesnaženo zraka v Zagorju, uh, trbovlah, zrača v tej uh, dolini. Ni posledica dveh, samo posledica dveh velikih tovarn, cementarne in termoelektrarne. Steklarne, in steklarne. To je posledica celotne aktivnosti prebivalstva in predvsem to nizko nesnaženje z CO2, s katero smo zdaj priča, to nima nobene zveze z moderno tehnologijo v cementarni in tudi ne z. Tehnologijo v termoelektrarni. Moderno, Tam smo te zadeve ja. razmeroma kvalitetno rešili. Ne rečem, da vplivi niso nič, ampak niso tako močni, kot jo povzročajo ljudje sami s svojimi dejavnostjo. Po drugi strani, pa ko ste menili, da se je opepel iz termoelektrarne, ki se sedaj odlaga, poglejte, v cementarni žgemo kamenje, če smem tako reči, in dobivamo klinker za cement. V pepelu je tudi del kamna. Pepel, ki ga v kotlu žgemo na visoki temperaturi 900 do 1100 stopinj. Ta pepel je torej prešel isti proces kot kamenje v rotacijski peči v, v cementarni. cementarni. Torej, logično je, da ta pepel sedaj mi odlagamo in ga mečemo ali ujamo ali na odlagališče, vendar je to surovina. To je v bistvu nekaj, kar lahko postane dober klinker. Kitajci so razvili tehnologijo za uporabo pepela iz termoelektrarne in ga predelujejo v klinker, to se pravi, osnova za cement. Ker imajo premalo cementarne, oni gradijo enormne količine novih objektov in, in, pepel, in pepel uporabljajo vedno v večji meri. Seveda je pa to tehnologijo treba prilagoditi vsakemkratnemu sestavi pepela. In dodati v korišče kot latinske sestavine, da vežemo SO2, to smo delali v Šoščenju, že ko smo dodajali eh, apnino, eh, zmleti kalcijо karbonat, pa tudi tukaj prednostno, ne, pravi čistilna naprava za žveplo. Eh, torej mi dodajemo v samo korišče nekaj stvari, to je cirka 10 do 15 procent, in dobimo ven pepel ki je podoben klinkerju in ima vizilne sposobnosti, enake kot cement. To se potem zmelje in se uporablja naprej. V svetu je tega že ogromno, in veliko eh, razvojnih oddelkov še išče najboljše rešitve. Torej, Pepel, ki smo ga imeli na tisoč stopinjah, je nesmotrno metati v skladišče ali v zemljo nazaj. Priroda spremenja na to, kar je. Priroda spremenja to, kar je surovina za naprej. Zdaj imamo nekaj težav v primeru, in to moram reči, da nisem dobil dobrih podatkov, še tudi na kitajskem, kako je zaradi aktivnosti aspekta. Koliko je radona, vendar res moram povedati, da so nekoč delali v velenju omete in v moji hiši imamo celo hišo ometano s tem ometom iz velenja. In moram reči, da ko je bila nesreča v Črnobilu. Je bilo zunaj na travi bistveno večja radioaktivnost, kot pa v kotu moje hiše, ki je bila eh, oblečena z vsem tem ometom. In zaenkrat moram potrkati, še živim po 20 letih, ni negativnih posledic. Torej, ta radon ne more biti kritičen in ne more biti tako škodljiv, kot je škoda, ki jo malo da mi to mečemo stran. Mimo grede, ste se vi ogledali eh, kadarkoli, cementarno v trgovinah, eh, pa mogoče tudi termoelektrarno v Trbovni? Seveda sem. Bil sem tako v termoelektrarni, bil sem tudi v cementarni. Za cementarno vam moram povedati, da cementarna se je pred leti prijavila za okoljsko nagrado, ker so uredili okolje, uredili so čistilne naprave, napravili so merilne naprave. In po vseh podatkih, ki smo jih dobili iz te prijave, je bila cementarna e, zrela za to, da dobi okoljsko nagrado za uspehe, ki so jih dosegli pri urejanju. Namreč, cementarna prej in cementarna danes je noč, pa dan, to morajo vsi priznati, ki živijo v njegovi okolici. In jaz sem se neopovedano pojavil kot predsednik komisije v tovarni, v cementarni. Zato, da bi preveril, ali so podatki, ki so jih oni navedli, točni, ali je okolje čisto, ali so emisije v redu, ali pravilno kurijo e, goriva iz smeti, in tako dalje. E, prišel sem zjutraj v tovarno, se najavil in seveda so, so bili malce presenečeni in jaz sem si ogledal vse. Takrat je bil direktor. Direktor je bil veren. Uh -huh. In seveda, če prav je strojnik, ne, in je seveda vedel, da se malce poznam na te zadeve, in smo pregledali od začetka do konca celo tovarno. Od dvorišča, ko je čista, prevoz. Skratka, vse, in moram reči, pregledal sem tudi zaplombirane merilnike, preveril, kdaj so bili nazadnje testirani, ker Zavod za varstvo Maribor to dela, mislim, da dokaj korektno, dokaj korektno, mislim, da korektno. In e, sem potem vzel tudi rezultate tistih meritev, ki so bili tisti trenutek tam, in preveril, in moram reči, da so navedbe, ki so bile navedene v, na papirju za prijavo, točne. E, komisija je odločila, da bi cementarna morala dobiti okoljsko nagrado za to, kar so dosegli. Žal se je direktor financ odločil, da bi bilo to politično. Ne uredu, gospod Franklin. Gospod Franklin, ker je pač ta zadeva politično vroča, znotraj in tako dalje, in je rekel, ne bomo dali nagrade, bomo dali nekomu drugemu. Komisija je svoje odločila, jaz sem na tem ustrajal in mislim, da takrat nisem več predsednik komisije za okoljske nagrade. Mhm. Ampak to meni nič ne moti. Torej, ljudje, ki delajo v cementarni, so se potrudili. In so pripravili cementarno na nivo, ki je tudi nivo evropskih cementarn. In tukaj ni kaj za reči, in mislim, da tukaj le nekdo pretirava. Seveda, nobena cementarna ni brez negativnega vpliva na okolje. Pregajanje pa je, kdaj je ta vpliv res tako škodljiv, da jo je treba ustaviti, in kdaj je tako škodljiv, da je še to znosno za okolje. Uh -huh. Uh -huh. Glede na to, da je cementarna v tistem času že tudi uporabljala, sami so rekli, alternativna goriva, drugače pa odpadke, plastiko, gume, olja, kot sosežik pri uh, izdelavi, oziroma pri peči, kot so delali klinker, pa me zanima, uh, kako je druge po svetu. Pa mimo grede je, mogoče lokacija je neprimerna za takšno, za kurenje, za sosežik odpadkov. Torej, ko sem isto obisko cementarno, so oni imeli tedaj že so sežig gum in so napravo za dovajanje gumov sami zgradili, in kuri so tudi dodatno gorivo, ki je prihajalo. To je pa gorivo, to ni odpadki odpad, kar tako, ampak to je bilo pripravljeno gorivo iz mehansko-biološke. Obdelave odpadkov, to se pravi, gorivo s certifikatom. In to dvoje so oni uporabljali, ne bom se spuščal zdaj v lokacijske, obratovalne in ostale dovoljenja, to, da to so korektno imeli narejeno, naprava je obratovala, kot obratujejo vse cementarne danes v Evropi. Torej, tehnologija je bila na istem nivoju, kot so cementarne v Avstriji, kot so cementarne v Nemčiji ali v Franciji ali v Italiji. Tudi Anhovo enako deluje, nima nobenih problemov. To, da je cementarna v Dolini, tako kot je tudi termoelektrarna, je seveda njen handikep. To, da je vprašanje eh, vpliva cementarne na sam nivo v nižjem, nižjih plasteh zraka, bi bilo pa treba resnično dokazati. In tukaj mislim, da tudi delajo krivico eh, inštitutu Milan Vidmar. On je opravil sicer meritve in jih je. Svoje rezultate omejuje na dvorišče. E, iz razumljivih razlogov, e, vendar ta vpliv je sigurno večji, kot je samo dvorišče cementarno, o tem ni dvoma. Sveda ni pa tako negativen, kot to kolegi iz kroga trdijo. Jaz osebno mislim, da je tukaj še kaj več kot samo za zdravje ljudi. Mhm. Torej, jaz sem pripravljen reči, da je več kot 70 percent škodljivih snovi v. V tem delu je proizvod aktivnosti ljudi, prometa, kurjenja. Sveto no, je pa mogoče drugačen problem promet. V samem Zasavju oske doline so in še tisto, kar ne bi bila obvoznica, recimo če govorimo o Zajgorju, je uvoznica skozi ja. mestno središče. Ja. Tu pa mogoče se je pa treba vprašati tisti, ki so načrtovali traso. Zakaj so jo umestili skozi, skozi zakaj veste. niso znali rudarjev izkoristili? Pa, mogoče, prerili kakšen hrib, ja. pa dobili kakšno bližnjico in razbremenili to res uh, veliko prometno žilo ne, skozi najbolj urbani del naselja. Veste, to morate razumeti skozi razvoj urbanizma v Sloveniji, ko je šel iz urbanizma, ko smo se vozili z vozovi. In so bile zadeve popolnoma drugačne, do urbanizma, ki je bil v času socializma, kjer smo zgradili veliko število blokov, kjer se je količina prebivalstva na hektar povečala in dokler ti ljudje niso imeli v vsaki družini po dva avtomobila, problema ni bilo. E, potem pa seveda smo gradili tudi v takšnem okolju šole, vrtce, vse je bilo na enem kupu, ker je, bilo, ker je bilo to učinkovito. Na manjši površini narediti čim več. Ko se je pojavil avtomobilizem v svojem eh, obsegu, so pa seveda problem, problemi nastali. Prvič, eh, vse trgovine so se začele oskrbovati izdaljave, eh, imamo osebni promet velik, potem pa seveda ta sprememba v oskrbi z gorivi. Pri prebivalstvu je več kot je revščina, slabše gorivo se uporablja. Eh, Plin je sorazmerno drago gorivo za enkrat, in to je povzročilo, sedaj, da imamo v prizemnih plasteh enormno škodljivih snovi. Dvigajo se prah in jasno je, da ko je bila neka žila, narejena skozi center mesta, jo je bilo treba samo malo raširiti in že so lahko vsi to vrnke šli skozi. To je bilo najcenejše. In to, je in to se je zgodilo vse povsod. Uh -huh. In zdaj mi seveda gradimo obvoznice, obvoznica v Škoflici. Ker imamo pa druge probleme, kot je tu, tudi eh, okožnice, se bojimo, kaj se bo zgodilo s črvi v hribih, če bomo naredili tunel. Sami imamo problem z veterinami na brežuljih. Eh, na s ptiči. Na eh, veste, kjerkoli ljudje živijo, vplivajo na okolje in spremenjajo okolje. Okolja se ne da varovati, okolje se lahko samo upravlja, in upravljanje z okoljem. Pametni ljudje upravljajo dobro. Tako da lahko živijo in živali, in, biologi, in rastline, in ljudje v nekem sonaravnem uh, sožitju, pri čemer mora pa vsak nekaj potrpeti. Ni kosila brez računa. Ja, Žal. In to moramo se zavedati. In jasno je, da tudi če bomo imeli električni avto, problem ne bo rešen. Na to bo drugačen problem. Pri električnem avtomobilu bo nas bili akumulatori. Kam za akumulatorji? To ne bo nekaj kilogramov, to bo nekaj tisoč ton tega materijala. In tudi vse ostalo, Prag bo še vedno stal od gumija, ki se bo še vedno dvigal. Skratka, jaz mislim, da je tukaj veliko več težav, kot se jih mi zamišljamo. Družba se je spremenila v potrošniško družbo. In, seveda, na mesto, da bi imeli trgovine, tako rekoč tamale špicerije, kot smo jih imeli nekoč, blizu doma in so otroci lahko šli kupiti, kakor je bilo Beš. potrebno, se danes vozimo v supervelike trgovine, v centre z avtomobilom, tam kupujemo. Veste, poprečna razdalja hrane, ki prihaja v neko tako trgovino, za Slovenijo nimam točnega podatka, vendar ocenjujem, je nekaj. Ali 600 km, v Londonu vemo, je izračunano, da je oskrba s hrano poprečju prihaja iz razdalje 2000 km. In to pomeni, da je vse povezano z onesnaževanjem okolja, uh -huh. z logistiko. Po drugi strani je pa to, kar ste omenili, kar se tiče mest, pa individualnih korišč, pa prometa. Uh, je ena plat, druga plat je pa, da so fabrikane, tovarne vse pod kontrolo. Ne, s prstom lahko pokažemo vedno na tovarno, ja. tisto, kar pa sami delamo, pa ne smežemo. Nas tako nobede ne miri, mi samo vohamo. Potem, ja. Vsi skupaj. Ne. Veste, ko smo, mislim, da je bilo leta 1973 ali 1975, delali prvi pravilnik o dimnikarjih. Smo mi v tem pravilniku, jaz sem osebno pisal, napisali, da bodo dimniki imeli bele halje. Ker imajo pravico, da grejo v vsako stanovanje, in bodo pomirili, koliko kdo oneznažuje, in bodo bili, kot se temu reče, re, var, varstveniki narave, ne pa čistilniki dibnikov, ker bo zgorevanje tako čisto, da se dibniki ne bodo mazali več. Računali smo tedaj na plin, računali smo na nove tehnologije zgorevanja olja. Vendar, če pogledate, kam je ta razvoj danes prišel, e, dimniki so, so še kar črni, ljudje jih ne marajo, jih ne puščajo stanovanja. Skratka, spremenili smo se v neko družbo, kjer skrbi vsakdo samo za sebe. Egoizm, praga, egoizem je dosegel svoj vrhunec in jaz mislim, da brez, brez premembe tega egoizma. Ki se je danes pokazal tudi na včerajšnjih volitvah, moramo odkrito povedati, ego je zmagal, ni zmagal razum. In v tem pogledu mislim, da bo treba postoriti marsikaj. Uh -huh. uh, Leto, potem imamo pa v Sloveniji zdaj nekaj projektov, kjer bi lahko dobili na. Iz naravnih virov, kot je elektriko, ne, obnovljivih ja. virov, naprimer, vi poznate projekt uh, Hidroelektrarne na Srednji Saviji. Tam je zdaj problem Natura 2000, oziroma ne vem, če je to problem, ampak vse se tako kaže, pa neka riba, sulc, ne, ki ga je treba nujno zaščititi. Po drugi strani imamo pa ljudi, ki jih je treba tudi zaščititi, da jim ne bo Sava kar naprej poplavljala in zgradno Hidroelektrarn bi nekako zgradili tudi. Protipoplavno varnost oziroma poplavno varnost bi uredili za to področje, pa še leto bi dobili. Ja. Pa verjetno bi imeli protoko še vedno, tudi sunce. Ja. Torej, glede Nature 2000, moram reči, da sem osebno razočaran. Pa moram reči, da kot član znanstvenega sveta za varstvo okolja Evropske okoljske agencije, ki spremljamo vse te pojave, bomo o tem razpravljali. Kaj to pomeni biodiverziteta in kako jo zagotavljati? Namreč Natura 2000 ima namen, da ohranja biodiverziteto na Zemlji. Zemlja se stalno spreminja in če se spominjamo, kateri živali so, če izgodovine pogledamo, katero živalstvo je živelo v času dinozavrov, kjer vpliva človeka praktično ni bilo, več, in katero živalstvo živi danes. In koliko je že teh vrst živali tudi izumrlo, je vprašanje, ali je zdaj naš cilj ohraniti status quo. Narava se kar naprej spreminja, in v teh spremembah je človeška rasa dosegla neko kulminacijo, kjer se razmnožuje prek vseh meja. In dokler ne bomo mi zaustavili razmnoževanja človeka, toliko časa ne bomo zaustavili propadanje narave. Vsak nov človek, ki se rodi, hoče imeti hrano, stanovanje, delo in to je praktično nemogoče. Mi že danes v, od, upravljamo z tem številom prebivalstva in z načinom življenja, ki ga imamo, že porabljamo naravnih virov za 1,7 zemlje. Sveda, nekateri živijo v bogatstvu. In v potrošništvu, samo pogledajte, kaj se bo zgodilo zdaj, za Miklauča, in za novo leto. Koliko bodo ljudje pokupili neumnih igrač, ki bodo otroci v enem tednu zavrgli, in milijarde bodo šle za te namene, koliko bo šlo za novo leto, koliko plastike. Koliko plastike, brez vsake potrebe. Bez vsake potrebe za kakovost življenja. In ta plastika, sloveni, konča na deponijah, v zemlji. Na, na deponijah, v zemlji. O tem bom lahko še kasneje povedal, kaj imamo za načrte, kaj bi lahko naredili s to organsko plastiko, pa tudi anorgansko. In to mi ne spregledimo, da to ni dobro. Nas posiljujejo, mogoče tudi na vaši televiziji, oziroma na to, da, imamo, da se televizije preživljajo, v glavnem, z oglasi. Torej, je treba imeti to glas za to, da lahko televizija živi. In seveda z oglasi mi posiljujemo ljudi do nemoglosti. Potem nekaj tega se prime, otroci postanjajo že bolani, če ne vidijo oglasa o zajčkih in podobnega, ampak to je vzgoja potrošniške družbe, ki vodi v propad. In jaz bi rekel, da je prvo, kar bi bilo treba narediti. Če že komercialne televizije ne morajo brez oglasov, potem bi ti oglasi morali biti edukativni. Naredili smo nov proizvod, to so njegove prednosti, to so njegove slabosti. Torej, potrošniki, če boste to kupili, mi smo ga naredili za vas. To, da z namenom tem in tem, uporabljajte ga, kolikor je mogoče, potem ga dajmo reciklirati. To bi bil oglas, ki bi povedal, kaj je novega, kako se uporablja, bil bi vzgojen. Ampak zdaj pa imamo oglase. Se veste, kakšni uhum. so, ne to se pravi, zmišljujo se kolegi, ki delajo oglaševanje samo, da bi vzbudili neko pozornost, izrabljajo otroke za oglaševanje ženske, ženska telesa. Skratka, vse prej, kar pa tisto, kar bi nekemu proizvodu, ki ga na novo naredimo in ga moramo predstaviti potrošniku, bilo nujno potrebno. In seveda državna televizija bi morala biti brez oglasov. Direktno in celoti, in nobeni filmi, nobene stvari ne bi smeli biti spremljeni, ker jo mi plačamo in hočemo imeti kakovost. Zdaj, Potem bi pa videli, kakšna bi bila njena gledanost. Zdaj je pa tako, da praktično vse te večje tako. oglase si delijo, ali pa si delijo tri Dva. večje televizije, mi pa niti drobtinece, mi pa ne, ja. mimo grede. Ja, vem, vem. Tako je, to je problem. No, ja. In to je napačna filozofija in napačna filozofija preživetja neke javne televizije. Po drugi strani imamo pa tudi problem, kaj se na televiziji predvaja. Če pogledate ta novo televizijo, kot se imenuje Planet TV, TV. In če pogledate PopTV, pa tudi že deloma Nacionalko, kaj se pa tam sploh predvaja. Ameriški filmi. Kot da ne bi bilo v svetu proizvajalcev filmov, po 200-300 na leto v Indiji, na kitajskem, na japonskem. V drugih državah, v, v, v Evropi, ameriški filmi, ki so prvič kriminalni, kažejo ubijanje, eh, kažejo tudi moralno izprijeto družbo, Ključe, zrišen, sodne, krami, ne. sodne negativne postopke, kjer vse to vpliva na otroštvo, na prebivalstvo. Pravzaprav danes ni več problem ubit človeka. Vse to delajo vsak dan na televiziji, kolikor hočete. To, da ga zabodem, ni problem. To nižne boli, ki sem na televiziji videl, da to gre. Ali pa ko mu v glavo vršti eh, kamen, kako hocko ne. Ja, zamislite si v socializmu, da bi kdo miličniku vrgel kamen v glavo. Ta tri leta mu ne uide, kaj ti miličniki so bili spoštovani in mi smo jim na križišča, kjer so bile smreke, prinašali darila. Si danes lahko predstavljate, da bi policaje postavili na pričoco smrekov in bi ljudje nosili darila? Pa imamo demokracijo, takrat smo imeli pa diktaturo. Ne, nekaj tukaj ne štima. Nekaj ne štima, zagotovo. Nekaj ne štima, ljudje to ugotavljajo, zato grejo na ulico. In bodo šli še in je še zadnji čas, da to naredimo. Upam, da bomo. Uh... Mi, da se ostala še pri tej srednji savi, uh, ste optimist, ja. se bo, se bo torej, to zgodilo? Srednja sava, vi veste, da sem jaz pristaš obnovljivih virov energije in vodna energija, ki ni izkoriščena in s katerimi napravami na njih lahko preprečimo negativne vplive eh, poplav. Poplave bodo vedno večje, ja. ker se spremenja klima. Je to nujno potrebno. In tukaj moram reči, da morajo tisti, ki skrbijo za okolje, najti konsens, dogovor med negativnimi in pozitivnimi vplivi. Brez dvoma je uporaba vodne energije koristna. In jaz sem prepričan, da se da da narediti termoelektrarne in hidroelektrarne. Tako da okolju niso škodljive, nasprotno, mi lahko naredimo hidroelektrarne, da celo izboljšamo okolje. No, mi imamo tukaj tudi planirano, veste, akumulacijo zgore, mm -hmm. če veste, na mm -hmm. srednji Savi, in to je idealno. Mm -hmm. Če bomo imeli sončne elektrarne. Lahko vodo črpamo z njimi na vzgor, v zalogo in imamo skladiščenje energije najcenejše. Torej, izgradnja hidroelektrane na srednji savi, na zgornji savi, pa tudi, če hočeš, gor, čisto na vrhu, prižirjena v Save, bi lahko bila zelo, zelo koristna za slovenino. Jaz mislim, bo. da jo bomo to naredili. E, treba je pa seveda reči, ne moremo interese majhne skupine ljudi postaviti pred interese. Celotne družbe. družbe. In danes se to dogaja. Mhm. Ampak se tu pa lahko pomembno vlogo odigrajo tudi mediji. Po navadi se mi zdi, da prav tiste, ki najbolj nečemu nasprotujejo, največ po narekovajih vlačijo po medijih, ne? da opozarjajo, kako bo to vse škodljivo, kako bo to nevarno. In stroka pa največkrat ne dobije potem besede. Mi smo mediji iščejo krizne dogodke, ker ti naj bi bili gledani. In več, ko se kregamo, bolje je zanimivo to za medije. In to je dejstvo. In tukaj so mediji odigrali veliko negativno vlogo, in tudi vzgoja novinarjev, veste, se je spremenila. Od visoke etike, ki smo je nekoč imeli na tej šoli, se danes vendarle to seli v tako imenovano novinarstvo za vsakdani dan. In res pa je tudi nekaj, da tako slabo plačanih novinarjev, kot jih imamo danes, nismo imeli še nikoli. Nekoč je bil novinarski poklic spoštovan, bili so kvalitetna poročila, bilo je seveda malce pod kontrolo, ampak pod pozitivno kontrolo. Danes pa lahko piše o čemkoli, karkoli hočete. Mi novinar, ki ne piše nekaj, kar bodo ljudje čitali, čitali bodo pa če je nekaj negativnega, prej kot pa če je pozitivno bo zaslužil, ostali ne bodo. Ostali. In ta bitka preveč je novinarjev, premalo dela. Uh -huh. In to je, jaz upam, da boste vi šli na pot, kjer boste ostali na nivoju, to Tako. pomeni, treba je dati stroku, stroki svoj pomen. Vi ste stroka odgovarja, če se MOST podre inženir Gerpec sodišče. Če pa predsednik Odbora za finance Za mesec ali dva, zakasni z odločitvijo, oštranju šest in povzroči za to podražitev projekta za 30 milijonov. Pa ne bo odgovarjal. Ne? Pa ne bo odgovarjal, vsaj za enkrat ne. Hm. Ampak jaz tu pa ne bomo prišli do tega, da, bo da odgovarjal. bodo odgovarjali. Oba dva, skupaj, sta zdaj s finančnim ministrom in predsednik odbora, že zagotovila 60 milijonov. Dražjo izvedbo šoštanja. Je to je dražjo. toliko, koliko mi potrebujemo za vzdrževanje pokojnin na istem nivoju. No. Ja, pa če se tukaj človek ne more eh, reči, zdaj pa mora iti na ulico, ker to več ne gre. In zakaj to ne delajo? Vsi vemo, da je šoštanje na pol zgrajen, torej ustavitev enotnega bremena. Zakaj delati dodatne stroške? Čeprav bi jaz lahko odločil o tem v petih minutah. In stvari bi bile rešen. rešene. Ne, mi se gremo nekaj in to je velika nestrokovnost. Ne bomo ja. rekli, da je neštrokovnost pod narekovajem, gre za to, kaj bo kdo dobil. Tako, ja. uh, gre pa še za eno drugo stvar, uh, ki vas je tudi želimo vprašati, da uh, je južni tok uh, očitno. Se bo začel graditi skozi Slovenijo, ampak takoj, ko je bil ta plinovod, ko je bila ta pogodba podpisana, se je meni kar zdelo, ne, da se bodo pa zdaj lokalni župani oglasili in dejali: Ja, skozi moj vrt pa ne boste kopali. In točno to se je zgodilo. Ja. Veste, ta plinovod bo šel globoko podzemno. Eh, eh, moj kolega, direktor plinovodov je lepo razložil: Ko se gradi, je 40 metrov levo in desno gradbeni pas, zato da lahko stroj pri miru, potem, ko se to ukople v zemljo, meter pa pol, dva metra globoko in se to zakrije, se nad plinovodom lahko kmetuje. Normalno to vemo, samo mora biti kmet, mora dobiti dovoljenje, in imamo zaščitni pas plus-minus pet metrov, levo in desno, to je vse, izpodaj teče plin. No, nobenih drugih okoljskih vplivov ni. Da bi plinovodi kot taki imeli, da bi se zgodila nesreča. Jaz mislim, da trenutno v Evropi tega ni bilo. Spadajo se nesreče pri določenih črpalnih napravah, pri instalaciji. Ampak v samih plinovodih to je narejeno kvalitetno, zaščiteno, mi stalno to kontroliramo, znotraj in zunaj. To pomeni, plinovod je, podzemni plinovod je za Slovenijo izjemnega pomena, mi bomo dobili najemnino, to se pravi, plin teče podzemno in nam prinaša denar. In ja pa kdo čas, si to in to veš čas, ne? dokler bo delal, uh -huh. ja pa kdo je tako nor, da tega ne bi naredil. Ampak se najdejo, ne? Se najdejo zato, ker ljudje niso izobraženi. In seveda, veste, imate tudi. Potem, no, to, to sem pripovedal. Ja. Potem, uh, spet mediji, ne, dajo spet tiste, ki jim več. Uh, ja, seveda, seveda. Veste, je pa nekaj res. Ne, da, uh, važno je biti proti, to je danes moderno. In vi, ko dobite tri, štiri subtilnike, se ni važno, zakaj smo proti. Samo to si niste. Važno proti. je, da smo. Yeah. In to je, to je metoda, ki smo jo mi sedaj upeljali v Sloveniji. E, mi smo bili nekoč nezadovoljni z socializmom, pa vendar je bila tista družba zelo urejena in kvalitetna. E, Sredaj, za to, da lahko 20, ne bom rekel, morda malo več kulturnikov govori, kar hoče in zbujejo nemir, smo žrtvovali neko urejeno družbo, ker je imelo sedanjih 100 tisoč ljudi, ki nimajo dela. Delo. Čeprav delo ni bilo ne vem kako kvalitetno, ampak imeli so delo. Uhum. Najbolj hudo je v neki družbi, če imate vi skupino in pri nas je ta skupina velika, namreč sto tisoč je uradno brezposelnih. Vse je. tisti, ki, ki niso zajeti noter, če ste vi nepomemben člen v družbi, se pravi, ste podpiralec. Bolje je, da delate delo, ki je poceni, ampak je koristno, kot pa da ste doma. In končno še nekaj bom povedal, veste. V času socializma so bile vse pisarne parlamentu v občinah prosto dostopne. Danes so vsi uradniki zaklenjeni. Ne morte, gor. Če so bili čas tudi vrtari, no, ampak ni bilo nobenega problema. Danes so kartice, ključavnice. Skratka, uradniki so se zaklenili, ker se bojijo v demokratični državi pred prebivalstvom, zaradi katerega so nastavljeni. Zakaj? Prvič, zakaj? Slaba vest. Drugič, drugič imamo e, drug problem, e, ki je tudi vezan na negativni razvoj družbe, v demokraciji. Zapori v času socializma, ki je bilo zelo grobo in grdo, pravijo, da vsi so trpeli od hudiča, so bili zapori praktično na pol prazni. Danes zapori pokajo po živih. Gradimo nove zapore, zato ker imamo v demokraciji vedno več lopov. Je pa odkud to? Tele neki s filozofijo, tistih, ki zagovarjajo taktike demokracije, ki smo jih mi sedaj upeljali v Sloveniji, nekaj ne štima. Nekaj ne štima in to ima tudi vpliv na okolje. Eno z drugim je to povezano. In v koncu sem. Pa me zanima še, kako vi gledate na slovenska ekološka gibanja. Ker veliko imamo raznih ekologov, dobro, nekateri zelo lokalno delujejo, ali so včasih tisti, ki, ki prispevajo k razvoju, ali so včasih ali pa dosti krat zaviralci nekega razvoja. Oboje. Veste, imamo celo vrsto zelo zavednih ljudi. Ki vedo, da je nekaj narobe in da se da popraviti, in ti predlagajo pametne rešitve, in se po navadi tudi dogovorijo. E, imamo pa nekatera gibanja, ki ne bi preživela, če ne bi bila izrazito proti vsemu. In seveda, če je neko okoljezivarstvena organizacija e, našla rešitev z nekom, da rešijo okoljski problem, ta ni več dobra, ta je že podkupljena. Zato, ker je našla soglasje in se je nekaj rešilo. Važno je, da si, ko si okolje, včasih, da si glasen, da si proti. Ampak pogledajte, mi smo zdaj naredili plan B, tako imenovani zeleni program s sedmimi točkami. Uh -huh. Med njimi je ena najbolj pomembnih toč, ki jo jaz že od začetka zagovarjam. To je obnova stavb. Energijska obnova stavb, uh -huh. ki bo prinesla delovna mesta. Ko sem jaz pet let predtem to predlagal. Seveda, niso bili neko, niti politika, ni bila navdušena, vendar to je del okoljske aktivnosti, ki bo prinesla tudi nekaj negativnih vplivov. Ampak tudi veliko pozitivnih. Več pozitivnih vplivov. Preveč pozitivnih. In v tem pogledu, seveda, ta bi rekel, gibanje za zeleni preboj ima svoj pozitiven namen. Seveda, pa je v tem gibanju tudi nekaj, recimo proti šoštanju. Jaz sem pa zašovreden, pa sem okoljevarstvenik. Ne, nisem okoljevarstvenik, ampak Tudi, sem ja. zašovreden. So naravni razvoj. Šešelj je namenjen zato, da mi prebrodimo krizo med danes in letom 2050, ko bomo šlo šlo za ugasnitev in zmanjšali emisije CO2 praktično na več kot polovico. Medtem, ko se svečke prižigajo, vem, ampak medtem, ko bomo mi lahko zgradili svojo industrijo in tehnologijo za obnuljive vire. Uh -huh. Mi sistem kupujemo čas. In kdo je pameten, bo rekel: naredimo to hitro in bomo potem gradili ostalo postopoma. Uh -huh. Danes vi ne morete sončnimi in veternimi elektrarnami zamenjati klasičnih sistemov. Zagotovo še ne? Ne. So pa stvari, so pa fosilna goriva, še vedno jih je dovolj, tako da jih bo še dovolj, tudi pri plinu, še vedno jih je dovolj. Našli, tako, tako da je. se bomo še kar nekaj časa, verjetno, vozili tudi za avtomobile na benzin, na nafto. Čeprav ste mi prej govorili, da je zelo lahko, ampak to pa v bližnji, daljni prihodnosti, čez 50 let, še s čim drugim. Ne. Ja, verjetno, ne vem, če poslušalci vedo. Jaz sem leta 2003 postavil koncept sonarnega energetskega sistema za Slovenijo, ali pa za lahko cel svet, ki bi bil sestavljen iz treh nosilcev energije: elektrike, ki bi bila pretežno iz obnovljivih verov, metana, to je zemeljski plin, dokler ga bomo imeli in potem, ko ga ne bo, bomo delali, sintetičnega, in metanola. Metanol je tekoče gorivo. Kjer smo v metanu dodali en kisik, ga naredili kot tekočino in ga lahko shranjujemo poljubno dolgo, pri normalni temperaturi. Je odlično gorivo za motore z notranjim zgorevanjem, in prej ali slej bomo lahko na te motore tudi prišli. In ta tri goriva imajo en ugljik in štiri vodike. Če vodik dobimo s elektrolizom vode, ampak na poseben način, ne na klasično elektrolizom. In če vzamemo oglik iz biomase, in to je poanta, zakaj sem proti korenju biomase, narava pobira CO2 iz zraka, in če mi ta oglik sedaj, CO2, ki je vezan z ogljikovim oglikom, uporabimo za proizvodno metana, sintetičnega ali metanola, srede zapremo krok. In mi dobimo družbo. Ne, low carb society, niskooglično družbo. Mi dobimo družbo za reciklažo oglika. In to je bistvena razlika v filozofiji ali samo zniževati, ali poskusiti zapreti kruh. In ta sistem zapira kruh v celoti za neomejeno število prebivalcev. Prej ste dejali, da bi še nekaj o plastiki dejali. Uh, mogoče čisto za konec. Zavrnitev. Ja v Evropi je nekdo razvil tehnologijo, da lahko iz vseh organskih odpadkov, vključno z polivinil kloridom, v enem posebnem postopku, ki ni piroliza, ampak je nizkotemperaturni postopek, do 270 stopinj, izdelamo iz teh odpadkov odlično sintetično dizel gorivo. In, Naftna industrija se izjemno bori proti temu postopku, prve tovarne so narejene in jih ne pustijo obratovati. Upam, da bomo v Sloveniji med prvimi dobili tako tovarno, da bomo vse organske odpadke predelali v biodizel. Ne biodizel, ampak sintetičen dizel, uh -huh. ker to je drugače, e, nima nobenih lasnosti biodizla, ampak klasičen dizel. In v tem primeru bi pa skušali tudi v Sloveniji narediti tovarno za te tovarne. In s tem bi mi prispevali k zmanjševanju odlaganja organskih odpadkov. Kajti vse se da predelati nazaj v originalno gorivo. In reciklirati, reciklirati, reciklirati. Zagotovo bi bili. No, lako... in tam je luč na koncu tunela. Veste, še nekaj bom povedal. Danes piše, da, mislim, da je intervju predsednika Slovenske ljudske stranke v delu, kjer pravi da zaradi nesoglasja v politiki padajo ocene o ekonomski sposobnosti slovenskega gospodarstva, zaobibe bančne ocene. Napačno. Bančne ocene Sloveniji padajo zato, ker analitiki spremljajo število tovaren, ki jih mi zapiramo. Ne zaradi tega, ker nimamo zlatega pravila, ne zaradi tega, ker nismo naredili pokojninske reforme, ne zaradi tega, ker imamo preveč uradnikov, oni štejejo, koliko je ljudi v proizvodni. Kaj ti samo ti bodo lahko vračali kredite. Mhm. Teh je pač izdali manj. Ne? In teh je čez dali manj, in zato nam pada ocena od AA do C. Mi smo uničili v enem letu vse gradništvo, mi uničujemo vse. In banke vodijo nesposobni ljudje. Žal. Žal. Veliko bi lahko še povedali, mogoče boš, če daj priložnost. Hvala vam, da ste se ja. oglasili v našo študijo. Ja, hvala vam tudi za vabilo. Pojdite še naprej tako čili pri Koliko? Tri četvrt stoletja ste že živeli. Ja, stvari, nekaj ne? čes. no, čest. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.